popoldne, zunaj je res krasno sonce, kako bi rekli, pozne zime je že lepo poletje. Dobrodošli na to prvo nedeljo v juniju, ko v bistvu želimo z vami skupaj obeležiti 80 let vrnitve naših sorojakov, naših prednikov, naših članov družine iz različnih koncev Evrope oziroma različnih krajev, kamor so bili od začetka oziroma od oktobra 1941, pa potem še kar dolgo leto 1942 izgnani, priseljeni. Jaz ne bom danes tista, ki vam bom povedala veliko stvari, ampak imamo danes izjemne goste, tako goste kot gostje, in smo izjemno in hvaležni za njihov čas. Hvaležni tudi vam, da ste prišli in seveda danes hvaležni tudi Prepelicam, da imam napisano točno ženski pevski zbor Prepelice, Dolenja vas, vodkinja Mihaela Komočar-Gorše, ki bodo nam malo popestrile to popoldne. Zbrali smo se v Viteški dvorani, prav načrtno, ker ta dvorana je en simbol nekih časov. Letos tudi recimo obeležujemo leto baroka v Sloveniji. Tale gospodič tam, Frančišek Kaler-Remb, je bil rojen oziroma krščen 14. oktobra 1675, se pravi 350 let približno nazaj, in veliko aktivnosti usmerjamo v to obdobje. To je bilo obdobje, ki ga imamo nekako vedno v zavesti kot obdobje obilja, kot obdobje nekega izobilja, seveda ne ravno za vse, ampak naprimer ostal je v takšnem spominu. Hkrati vemo, da je bilo to še vedno obdobje, ko recimo je bil naš del tudi del tako imenovanega vojnega območja oziroma vojne krajine, ko v bistvu mir v Evropi tudi ni bil takrat zagotovljen in je tale gospod Ignác Marija Atemsko leta 1694 kupil naš grad in gospodstvo seveda bil tudi del nekega širšnega območja in poverstva tega dela. Tako da ves čas govorimo, kako so bile naše Brežice, naše Posavje izjemno pomembne na poti iz vzhoda na vzhod ali pa zahoda na vzhod. To nam kaže v bistvu celotna naša zgodovina, celotna preteklost in tako nekako seveda potem v vsakih težkih obdobjih tudi naše območje dobi nekaj tistih več žalostnih dni, več tistih tegob, več tistega hrepenenja, kot mogoče kje druge. Čeprav seveda ne bi rada sodila, da je kdo trpel manj ali pa več. Ampak s tem nagovorom sem želela povedati, da poleg današnjega dogodka, pa mogoče je bil kdo od vas tudi takrat, ko smo s Slavnostno akademijo proslavili 80-letnico zmage, to je bilo 17. maja, se pravi nekaj dni po dnevu zmage 9. maja, potem pa vemo, da je 7. junija tudi v Sloveniji dan izgnancev. Številni boste najbrž tudi deležili dogodka na gradu Reichenburg, na gradu, kjer je bilo zbirno taborišče. Mi pa seveda z prvo nedeljo, prva nedelja je naša akcija že nekaj časa, ko odpiramo skupaj z vami različne teme in seveda danes je prav, da posvetimo vsem tistim, ki so trpeli resnično v drugi svetovni vojni. Danes je tudi dan Save, najbrž ste opazili te naše dolge reke, ki iz Slovenije potem pride vse do Beograda. Sava, ki nas tudi zaznamuje, ta reka, ki je izjemno pomembna v vseh obdobjih, tako da tudi to lahko rečemo, da je lepo simbolno povezano. Hotela sem še napovedati v septembru, bomo pa skupaj s Pokrajinskim muzejem Kočevje in Muzejem novejše sodobne zgodovine Slovenije pripravili dva simpozija. Eden bo 18. septembra tukaj, naslednji dan pa 19. septembra v Kočevju. Veste, da seveda usoda vseh ljudi, ki v vodni trpi
je izjemno pomembno, da so osebne zgodbe tiste, ki povedo največ resnice in o tem bomo govorili tudi na teh dveh srečanjih. Ampak o tem več drugič, zdaj bi pa to je bilo nekako za uvod, uvod pa bi naredili seveda še bolj slovesen s pesmijo, zato vabim ženski pevski zbor Kraljice Dolenja vas, zborovodka Mihajlo Komočar-Korše, kar pridite. Hvala lepa pa tudi, da ste izbrali pesem Benjamina Ipavca Domovini, priredbi Janeza Močnika. Besedilo pa je naredil Brežičan, na danes sem tako bomo rekli, tako Brežičan, ampak Jakob Radoslav Razlak, ki je umrl leta 1880, nekaj tukaj na gradu, v tistem času je bil tudi oskrbnik gradu, bil je odvetnik v Brežicah, eden izmed tistih, ki so govorili tudi na taboru velikem v Sevnici, ki se je zavzemal za to, da slovenski narod dobi pravice predvsem na področju uporabe jezika in izobraževanja. Če to imamo, seveda imamo tudi domovino. Prosim, hvala.
Najlepša hvala. Zdaj pa kar vabim našo sodelavko, kustosinjo zgodovinarko Mihaelo Kovačič, da povabi gostje in da nam oblikuje to naše popoldne. Prosim. Lep dober večer, dragi gostje, dragi občinstvo. Najprej predstavljam naše vizije, gospa Jožica Trišič, gospod Pintar in gospa Krušič bodo nocoj z nami predstavili delček zgodb, družinskih zgodb iz časa druge svetovne vojne, ko so bili sami ali pa njihovi svojci izgnani. Najprej se upravičujem. Gospod Jožica Petrišič, ki prihaja iz Vidma v Krškem, malo predstavila, je vsestranska likovnica, ki se svoji ustvarjalni plati posveča že vse od svoje upokojitve. Aktivna je v več društvih, predvsem velikem društvu oko Krško. Aktivna pa je tudi kot članica društva izgnancev Krško. Njeno življenje se je namreč začelo z izgnanstvom. Gospa Jožica, prosim, da predstavite svojo izgnansko zgodbo oziroma zgodbo vaše družine. Naša družina je bila izseljena, tako kot mnoge druge. Namreč jaz sem bila takrat rojena 41 leta. Torej govorim z besedami, ki sem jih slišala od svojih staršev oziroma sosedov in isto mislečih oziroma izgranih, kot smo bili mi. Naša družina se stavila bila iz mama in oče in 5 otrok. Leta 41. 1. novembra smo bili že v hlevih v Brestanici, kjer so nas najprej ločili tiste družine, kjer so bili otroci in tam, kjer so bili odrasli, dokler se nas niso razporedili za odhod. No, ko smo se bližali postaji Rajkenburg, takrat namreč Brestanica, je snežilo zelo mrzlo. Naloženi so bile v tovorni vlak družine, 4, mogoče 5 družin skupaj. Kar malo se je pokazalo, da niso imeli ne hrane, ne vode, ne oblačil, ne bi rekla sanitarij, ne nič. Sanitarije so rešili tako, da so v vagonu pot odprli. Torej, do konca nas človečili. Pot je bila dolga, to je mislim, da je 1300 km daleč. No, ko so prišli pa v taborišče, so bile te družine razporejene na pol. Tisti, ki so bili svetlejše polti, so Nemci imeli za svoje. Temni pač, naša družina je bila pri temne polti, temne lase, so šli pa takoj na delo. In sicer, moj oče je bil vrtnik, kolar, je bil na eni večji žali zaposlen, mama je bila pa iz kmetije, je pa delala na polju. 2 sestri sta bili stari takrat 12 pa 15 let, so bile služkine pri Nemcih. Jaz sem bila takrat seveda dojenčica in mene je čuval moj brat. No, bi rekla, v glavnem je bilo delovno taborišče, ni bilo nasilja, to hočem povedati. Ampak tista leta, tako je to minilo, bi rekla, skoraj ni bilo govora doma, ker je bilo verjetno samo delo in delo. Ampak leta 1945, marca, takrat se je pa začela ta zaključek in ofenziva in borbe Rusi, Nemci in tako naprej, te taborišče, ki so morali zapustiti to stavbo, to taborišče.
taborišče in so šli v bližnji gozd. Tam so prehitro ugotovili, da spet ni ne vode, ne hrane, ne varstva, ne pomoči in so se samodejno odločili 3-4 družine skupaj, da grejo pač proti domu. Seveda, moj oče, ker je bil kolar, je tam enega kmeta prosil, da me dal en voziček, tak ročni voziček, in tam je bil gor 4 otroci, ker je ostala ena sestra doma, plus 2 otroka, ki moja mama sprejela od svojega brata, to se pravi moja sestrična, bratranec, ker sta oba umrla tam, stric in deda. Tako da smo se vračali domov 6 otrok, je imel oče na vodičko in to je pelo, rekla, vse skupaj trajalo 900 kilometrov daleč, mislim dolgo, in sicer od 27. marca, ko sem že rekla, pa do 6. augusta, ko smo se vrli na Viden. Takrat je bil Viden, danes je Krško, nam postaja, električko postaja Krško. Potovali bi, naše taborišče je bilo v Vinševeku, to je vzhodna Nemčija, na meji s Poljsko. No, in tako smo se mi vračali skozi Poljsko, Češko, Mašinsko, do Zemuna. Tam pa zopet na ta vlak, tovorili in smo prišli domov. Seveda presrečni, da smo vsi živi prišli domov. In ko smo se bližali hiši, smo videli, da je samo zidovje in moja mama in oče sta zmogla vse te težave, vse ta katastrofo preživeti. Pravzaprav mama je prinesla nekaj 2 cikla, oče pa Lons, pa je šel po vodo, nekam ne vem kam, soseda je prinesla neko robir in to je bilo naše najboljše kosilo na svetu. No, tako so tekla leta, mislim, borba, 6 otrok, ni bilo dolgo, smo dobili še 2 otroka, ker je pa oče dobil 2 vajenca. To se pravi 9 otrok, pa oče pa mama. In je bila težka borba, mislim, za preživeti, za nekako, bi rekla, neko spodobno življenje ustvariti. Ampak zgleda se vse smo prebili in zmogli, tako počasi smo prišli. Bi rekla, da je oče nekaj orodja dobil, da smo dobili nekaj kokoši, nekaj živali. Prvič je malo smo imeli zemlje, je tudi rodilo, seveda, in smo imeli svojo lastno hrano, tako da smo mislili, da smo presrečni in najbolj bogati na tem svetu. Ni bilo dolgo, komaj smo malo prišli vse, je v 54 leta je pa poplava prišla, pa nam je hišo zrušila do konca. In smo bili spet na tej točki kot 45 leta. Naprej si lahko predstavljate pri tolikih otrocih in pri vsej tej kalvariji. Enostavno bom rekla, preživeli smo in mojim staršem se hvaležna, da so vse to zmogli in nas učuvali živeti zdravi. Hvala. Dnevnik z naslovom Križov pot je leta 1945 napisal Stanislav Strelič, rojen leta 1924 v Vrtičah. Živel in umrl v Dobrovi. Je oče gospe Tatjane Florjanič, rojene v Strelič, in brat Marjance Dobnikar. Ko je pisal dnevnik na poti domov, je bil star okoli 19 let. Pisal ga je od 26. junija 1945 do 17. 7. 1945. Vabim gospe Tatjano in Mojco Florjanič, da nam preberete odlomke iz tega dnevnika. 27. april 1945. Nocoj sem slabo spal, na enem hlevu brez slame, sedel sem na kovčkih, glavo pa imel na stolu. Zjutraj smo se odpravili dalje proti Navnu. Rame so me že strašno bolele od nošenja.
K sreči smo v eni vasi našli nekakšen lesen voz, naložili prtljago, na kar je šlo lažje naprej. V eni vasi pred Navnomom smo spali, kjer smo se kar dobro odpočili. 28. april 1945. Danes je bilo bolj slabo vreme, zato je šla naša pot bolj mučno ter počasi naprej. Čisto premočeni smo prišli do Radzina, kjer nam je neki poljski vojak preskrbel stanovanje v bližnji kmečki hiši. Skuhali smo si krompirja ter se v redu odpočili. Tu bi hoteli še dlje časa ostati, ali so se dekleta bala Rusov, ker so nas ustrahovali. Naš sklep je bil jutri naprej. Na Brankino prošnjo sem zvečer zaigral malo na kitaro. 29. april 1945. Odpravili smo se naprej, pa ne vsi. 200 ostali v Ramzinu. Sedaj nas je še 10. 5 Hrvatic ter naša družina. Ker je bilo lepo vreme, je šla naša pot precej hitro naprej. Šli smo preko Veltna ter se ustavili v Cimrutu. Našli smo neko prazno hišo, kjer smo si takoj rezervirali sobo. Ženske kuhajo krompir, jaz sem pa pravkar sedel za mizo, da začnem opisovati naše potovanje. Žalostna je ta pot, čeprav imamo upanje, da pridemo enkrat domov. Mama mi pravi, napiši na ta zvezek naslov Naš križev pot. Saj je res to naš križev pot, posebno pa zanjo, ker težko hodi. Ne vem, če bo mogla daleč iti. Vlak tukaj sploh še ne vozi, jo moramo le peš mahati. Ceste so polne ljudi iz Rusije, Poljske, Francije, Holandske. Nekateri se vračajo vsak na svoj dom. Eni z vozom, drugi peš ali pa s kolesi, da bi le vsi srečno prišli do svojega cilja in doma. Jaz, ki sem malo starejša, bom prebrala konec dnevnika. Ob 21 minut je šel vlak iz Bele cerkve. Poslovil sem se od nje, upam zavedno. Hvala Bogu, da je enkrat tega čakanja konec. Zraven gre še nekaj Slovencev, kateri so bili takrat internirani v Srbijo. Med njimi učitelj Predan. Ema Tihi, rodom iz Bele cerkve, hoče obiskati svojo sestro v Kramju. V vršcu smo presedli za Pančevo. Okrog 8 zjutraj smo bili v Pančevu, kjer smo se ukrcali na tovorno ladjo, ki nas je pripeljala ob 11 v Beograd. Najeli smo voznika, ki nas je vse skupaj peljal za celih 150 do Zemuna. Ob 5 popoldne smo krenili z vlakom proti Zagrebu. Postaje so med potoma precej porušene, proge pa porezane. Ob 3 popoldne smo dospeli v Zagreb. Tu smo se prijavili pri slovenski delegaciji na postaji. Ukrcali so nas na tovorni vagon, kjer smo našli že nekaj slovenskih izgnancev iz Maribora. Pripeli nas bodo ob prvi priliki za vlak v teku noči ali jutra, da nas končno potegne vsakega v svoj rojstni kraj. Zvedel sem pravkar, da je zdravnik dr. Černelič iz Brežic padel v partizanih. Marinič Vera, moja bivša sošolka v gimnaziji, je umrla v Nemčiji v lagru. Nekdo jo je doma prijavil, da je komunistka. Njen brat je padel pri partizanih, starša pa je zadela bomba. Robičeva Smilja in njeni so bili pregnani. Čudno je človeku pri srcu, ko sliši po tako dolgem času,
o svojih bivših sošolcih in tovariših tako žalostne stvari. Proti večeru so nas potegnili na Zapadni kolodvor. Tu smo dobili pri Slovenskem Rdečem križu toplo večerjo. Pisal sem v Belo crkvo. V prvih jutranjih urah smo šli s tovornim vlakom iz Zagreba naprej. Ko smo se peljali preko Sotle, je začelo srce vsem močneje in hitreje utripati. Vsem so obrazi zažareli. Končno enkrat na slovenskih tleh. Dolgo pričakovana ura je prišla. V vagonu smo začeli od veselja peti slovenske pesmi. V Brežicah pa sem izstopil, se poslovil od sopotnikov ter krenil proti postaji, proti svojim. Prvega Artičana sem našel knezovega Ivana. On hodi vsak dan na postajo čakat svoje. Pri Rdečem križu sem se natrpal ajdovih žigancov s kavo. Ko sem že mislil vreči oba kovčka preko rame, vidim, da pride grofov Pavle v vojaški obleki z vozom. Seveda me je vzel s sabo. Peljal sem se kot baron v Artiče. Tudi mi je povedal, da je brat Mihec že bil doma, pa je odšel k vojakom. Sedaj ne ve on, kje je. Najbrž pa v Mariboru. Glavno, da je še on živ in zdrav ostal, pa smo vsi. Tete so seveda debelo pogledale, ko sem stopil skozi vrata. Naša hiša je bila porušena. Njive na bregu niso obdelane. V drevežu pa je lep krompir, sadje je precej polno. Popoldne sem se prijavil na občini. Ponedeljek 16.7.45, danes zjutraj je prispel transport iz Bele cerkve. Tudi vsi naši so sedaj doma. Hvala. Hvala vama za to doživeto branje. Gospa Marija Krušič je zelo aktivna upokojenka. Prihaja iz Senovega, je tajnica Društva upokojencev Senovo, članica bralnega krožka Društva upokojencev Senovo in tajnica Društva izgnancev Krško. Sama ni bila izgnana, rojena je bila po koncu druge svetovne vojne, je podraščala zgodbami iz izgnanstva, kajti obe strani družine, po mami in očetu, sta bili izgnani. Danes nam bo predstavila obe družinski zgodbi, obe brežiški zgodbi, prva iz Bizeljskega, druga iz Kapel. Izpoli. Lepo pozdravljeni. Marsikdo je danes presenečen, ker veste, da prihajam iz Senovega, trenutno sem gor doma. Drugač pa, mama je bila iz Bizeljskega, oče je bil iz Kapel, iz Slovenskega. Vse te družine, tle v Sotli in ob Savi, to je bilo vse seljeno med vojno oziroma izgnano. Moja mama je bila rojena na Brezovici, v družini s 4 otroki, v revščini so živeli. Potem seveda so še to revščino morali zapustiti 11. novembra, kajti tisto leto je bilo prelomno leto za naše ljudi, so bili izgnani. Zgleda, kot da je Nemec čakal, ker je bilo tisto leto bogata letina, da bodo ljudje to lepo pospravili v kašče, v sode in jih bo potem izgnal, da bojo na njihove domove prišli drugi ljudje. In res se je to zgodilo 11. novembra. Moj stari oče je baje šel v klet in je odbil pipo, da je začelo vino teči po kleti in ga je Nemec z
repetirano puško prisilil, da je nazaj pipo dal. Med tem časom je mama zbrala otroke. So pa malce že vedeli, da bodo se selili, ker so bili Kapevci in Žepelevljani seljeni kakšen teden prej. In so domači vedno tako gledali, da so imeli nekaj hrane s seboj pripravljene, kruh pečen, recimo kakšno meso pečeno, če so le vtegnili še kakšno živinče spraviti ob življenje, da so si sabo nekaj vzeli. Čeprav so nekateri so verjeli, so rekli, vse, kar tukaj pustimo, bomo God dobili, ampak vsi ljudje niso tega verjeli, samo redko kateri. Torej, bili so na gradu Reichenburg in tja gor je oče nesel otroka, 6 let starega in pa 6 hlebcev in je nekje na sred poti do gradu rekel mami, zdaj bom pa vrgel te hlebce kar tukaj dol pod breg. A je rekla, ne boš vrgel, ker bomo še zelo lačni in res je tako bilo. Od tam so seveda čez 4-3 dni bili odpeljani v spodnjo Šlezijo, ker izgleda, da jih je bilo zelo veliko v spodnji Šleziji. To je danes Poljska. Bili so v kraju Frankenstein in ko sem ta teden prebirala neke zgodbe, piše notri tako. Izgnanci smo dobili kurjo kožo, ko smo slišali za lager Frankenstein. Pa je, da je tam bil vodja en hud nacist, ki je za najmanjšo napako oziroma ne vem kaj, je bilo narobe, že nekatere ljudi kar vdahal poslal. Tako je imel močno zaslombo pri svojih. No in tam so bratje od mame so tam hodili v premogovnik in oče tudi so delali. Mati je bila moja nekaj časa pri enem zobozdravniku za deklo, potem ko je bila pomečken večja, čez 2 leti, ko je vojna se prevešala v to, kar se je na koncu zgodilo. So jo pa dali delati v tovarno, ker je štacala pri nabojih tiste kapce na koncu. In tam so bili tudi bombardirani. Tista tovarna je bila zrušena, to je bilo v bližini Drezdena in ona se je komaj rešila. Tako na kratko, mama je med tem časom tudi pisala pesmi, jih bomo kasneje slišali. Oče je pa bil, pa je tudi iz kmečke družine, pa tudi bile revščina kot ne, so bili pa seljeni, izgnani, pa nekje koncem oktobra. Oni so pa imeli malo večjo srečo, ker ko so prišli v Šlezijo, v okolico Breslava, jih je prevzel en kmet, en velik kmet, ki je sadil krompir in sladkorno peso. In tam so bili ves čas vojne, pridno so delali in tam seveda niso bili lačni, ker je ta človek bil človek. Ni bilo na tistem posestvu nobenega nacista, da bi jih nadzoroval. Je tam ena zgodba, ki pa danes vas je tukaj preveč, pa je ne bom povedala, ker ni za nedeljsko popoldne, je bolj za potem, ko se bomo še pogovarjali, ker je stara mama bila zelo korajžna. In ne bom tega povedala, ali bi mogoče. No, stara mama ni hotela roke dvigniti, če pa že roko dvignila, pa ni hotela pozdraviti s tistim nemškim pozdravom. Kaj Hitler, ampak je rekla, kar povem, hudo je bila nataknjena na Nemce in je rekla, Kurska gleda, jaz ga ne poznam. Se ste slišali, ne? Ampak se je že našel nekdo, ki je nesel na ušesa nacistom in seveda je bila nekega dne že pred strelskim vodom. K sreči je najmlajši sinek hodil že v nemško šolo, je dobro znal in jo je rešil s tem, da jo je pred sabo in pred njo zelo ponižal, pred Nemci jo je pa rešil, da jo niso streli. Je rekel, da je ona verrückt, pa so jo pa pustili. Seveda, ko so prišli domov, nikjer ni nič bilo, tako kot ni nikjer nič bilo, tudi v Slogovskem ni nič bilo. K sreči je moj stari oče zakopal v zemljo, v listnjak globoko noter, vsa kmečka orodja in vse kuhinjske pripomočke,
krožnike, talerje in ne vem kaj še vse. In tiste, ko so prišli domov in ko so se razgledovali po tej nesreči, je prihajal od Sotle navzgor en možakar, ki je vlekel za seboj eno brejo kravo, pod pazduho mu je pa nekaj cvililo in ko je prišel bližje, je bil to in Hrvat iz hrvaške strani in je rekel takole: mi smo vam takrat vse pobrali, kar je Bože smo mi vzeli, kot je bi Nemci, zdaj vam pa nekaj malega vračamo, ker tudi nam so velike škode so bile in velike travme in velike tragedije. No to bi jaz res na kratko, ker jaz sem pač potomka, jaz sem bolj te zgodbe poslušala, nekaj sem si jih tudi zapisala in vedno mi je bilo zelo hudo, ko sem to poslušala, sem pa čutila še tudi potem, po 55. letu, ko so se bratje rodili in tam nekje 60 letov, da je bilo najbrž res hudo, ker nismo imeli, ni bilo. In kot na naš so tista leta po vojni bila tudi takšna, če ni bila pozeba, je bila pa toča ali je bilo po oboje in smo bili otroci zelo prikrajšani za kakšno kvalitetno hrano. Jaz bi to imela. Hvala lepa. Vabim članico bralnega krožka Društva upokojencev Senovo, gospod Tatjano Umek, da prebere nekaj verzov pesmi Marijine mame, ki jih je pisala v izgnanstvu še kot najstnica. Po enem od njenih verzov, ko peruti bi imeli, bi kar domov prileteli, smo poimenovali tudi na našo prireditev. Prosim, gospod Tatjana. Takole, vsem prav lep dober dan. Tolele so verzi enega preprostega dekleta, ki je čutilo in to, kar je čutilo, znalo zelo lepo izraziti z rimami. Ko mi je Marija rekla: Tatjana, boš ti to prebrala, jaz ne morem, sem jo razumela. Saj veste, to, kar napiše mama, je težko interpretirati, brez da bi to čustveno se te čustveno samega dotaknilo. No, ampak tolele se tudi mene zelo dotaknilo in upam, da se bo tudi vam. Je zelo preprosto, ampak iz srca. Gre pa takole. To je samo izbor nekaterih stvari. Ubogi mi slovenski narod, razgubili so ga vse povsod. Slovenski narod mora v stran, tak načrt je bil izdan. O, preljuba domovina, kjer je dosti kruha, vina. Zdaj mogli vse smo zapustiti, v tujo deželo stradati id. Ko smo se v Reichenburg pripeljali, smo se žalostno jokali. Na slano je bilo slamo nam samo, kot mladim prašičkom tam. Kruh nam je bil nepoznan. Majhen košček celi dan, živil drugačnih tukaj ni, samo voda se tu dobi. To trpelo je 3 dni. Že bili smo vsi obupani, smo se žalostno ozirali, kot bi domov prišli. Ko prišel je 4. dan, še nismo bili pozvani. Vozili smo se 2 dni in 2 noči in znašli se v tem prekletem Sakseni. V lager spet, zjutraj smo prišli vsi zmatrani in objokani. In lagerführer pred nam stoji in nekaj tam besed govori. Obljub je bil cel kup, a vrak odnesel je vse skup, ker nismo vedeli pravi čas, kaj se je kuhalo za nas. Tukaj v lagerju nam želoček vedno kruli in kriči, krompirček poje vsak dan, nič zabeljen, nič slan. Otroci milo jočejo, ker za kruha prosijo. A mati jim odgovori: ljuba deca, kruha ni. Kruhek
je doma ostal. Nas po svetu so pregnali, tu pa ga po malem režejo, pa še tega nam sponašajo. Doma so bele ptičke, smo jim pravili siničke. Tu veliki aeroplan grmi nad nami dan na dan. Tukaj lepa so dekleta, a lepših od slovenskih ni. In cvetje iz domačih vrtov pač najlepše mi diši. Tukaj tuja nam je šega, tuja vera se glasi. Ljubi Bog, se nas usmili in pomagaj nam, Marija, ti. Slabo naše je življenje, po domu vroče hrepenenje, da bi skoraj že domov odšli, nam ljubi, prelepi Sloveniji. Obema še enkrat. Gospod Anton Winter prihaja iz Sevnice, iz vasi Orehovo in je aktiven član Društva izgnancev Sevnica. Danes nam bo predstavil zgodbo svojega izgnanstva in svoje družine. Rodil se je v izgnanstvu. Prosim vas, da nam predstavite vašo družinsko zgodbo. Hvala za besedo. Jaz bom povedal zgodbo bolj o mojih starših, bratih, sestri, ker jaz sem se rodil v Nemčiji, tako da kaj se je vse dogajalo, ne vem, po prvič povem, bom pa povedal, tako da se je moja ali pa družina se je izselila 25. januarja 1942. So starša in brati znali v Brestonico, Reichenburg, in tam so bili nekje 4 dni in na to so jih transportirali v taborišče, na 4 dni in na to v taborišče Schellingen pri Badenskem jezeru. Tam so bili vsi Slovenci, jih je bilo veliko, pregledani, rasno pregledani. Zmerili so jim objem glave, kak oči, lase in vse ostale dele telesa, če smo pravi za Nemčijo. Potem so nas predstavili v grad Kersberg, to je Immenstadt, mesto grad Kersberg, in tam so vse moški zaposlili na železnici, ženske so delali na kmetijah, sestra, ki je bila najstarejša, je delala v vrtnariji, Alojz, Jože in Frančiška, to so bili 3 za njimi, so hodili v šolo, mlajša brata, Franc in Ivan, sta bila pa v vrtcu. Družina, septembra 1942 je bila družina preseljena v mesto Hajgelov na Švabskem. Tam so jih uselili v prazne stanovanja izgnanih Judov. Stanovanje je bilo lepo, z vso opremo, z vsemi pripomočki za nadaljno življenje. Oče je hodil delati v rudnik, kamenje soli, mama je bila kot gospodinja doma, sestra Marija je služila pri nemški družini, po letu dni so jo predstavili v tovarno orožja. Brat Alojz je pa bil tudi delal pri nemški družini, ki so imeli
podjetje finomehaniko in lesno delavnico, mizarsko delavnico, kjer je delal do konca svoje vojne. To podjetje je vodila gospodinja njen mož in dva sinova so bili mobilizirani v vojno in bili tudi pogrešani, uradno pogrešani. Gospodinja, ko je bilo konc vojne, je gospodinja, lastnica tega podjetja, prišla k mojim staršem in na kolenih prosila, da naj sina Lojza pusti pri njih, da bi delo nadaljeval in za delo v delavnici in nudila svojo 16-letno hčerko za skupno življenje. Ata in mama te prošnje nista pristala in sprijela in tako ostalo. Brat Jože in sestra Fanika sta hodila v šolo, v nemško šolo, osnovno šolo. Brat Jože je živel doma v Sloveniji, napravil 2 razreda osnovne šole, tam je moral začeti od kraja in je napravil 4 šole v nemščini. Ravno tako je sestra Fanika hodila v nemško šolo. Od začetka je v prvi razred in nazadnje od začetka je hodil v prvi razred in napravil 4 razrede nemške šole. Ko smo se pa vrnili domov v Slovenijo, je nadaljeval spet z 2. razredom naprej in tako končal 4 razrede po Sloveniji. In od tega 8 let je hodil v šolo, pa ni imel osnovne šole. Pač tak sistem je bil. Mama, sestra Fani je naredila tudi tam 4 razrede, ko je domov prišla, so je za 2 razreda pomaknili nazaj, tako da ni bilo priznano vse to, kar se je tam dogajalo, niti oni niso priznali, kar se je tle dogajalo. Mama, ki je skrbela za družino, je dobila karte in za preživljanje, pač vodila gospodinstvo in je bilo urejeno in lepo smo živeli. Bili smo v teh judijskih hišah, ko sem povedal, in je bilo tam nam zelo veliko po prvic povedano dobro. Vsega smo imeli, kar smo si želeli. Jaz sem se pa rodil 25.1.43 v bolnici Hechingen in že kot otrok, dojenček, že takoj po porodu sem obolel za vnetje ušes, bil dolgo v bolnici, pač na zdravljenju, tako da je bil sum, da je ni to, mislim, te posledice sem imel skozi, še bolj in še tudi danes, da slabše slišim. Brat Emil se je rodil v Hajgalohu, mlajši brat, in je bilo tudi vse v redu. V Hajgalohu je bilo veliko bombnih napadov, tako je bilo veliko tudi izgnancov ubitih v času teh napadov, ko so bežali v zaklonišče, so pač bili zadeti in jih je bilo veliko umrlih. Franci in mlajši brat Ivan sta pa bila v vrtcu v Hajgalahu. Sam Hajgalah, to je en tako manjše mesto ali pa večja vas, je na enem gričku, pod to vasjo je bilo zgrajena tovarna za izdelavo orožja. Bilo je zelo zastraženo, noben ni vedel, kaj se to dogaja, ampak je bilo enkrat po televiziji, da je v Hajgalahu
bila podzemna ta tovarna, kjer so izdelali orožje V1, bombo V1, zdaj pa V2, to so bile smrtno nosne bombe in delali so tudi na tem, če bi še pol leta vojna trajala, bi bila tam izdelana atomska bomba. Tudi to so imeli v programi. V glavnem so to delali noter v sam židi, ta področje je bilo zelo zastraženo, noben ni vedel, kaj se dogaja, to je bilo po enkrat po televiziji, smo zasledili, da je, kaj se vse to dogajalo. 16. septembra 1941 smo se vrnili v domovino, v Jesenice, Kamniki in tako naprej. Prej smo se ustavili v Jesenicah ali pa v Vilahu v Avstriji, so nas iz tega vlaka preselili na drug vlak, prej smo imeli zaprte vagone, pa smo imeli odprte vagone in ko si je ta vlak šel skozi Karavanke, skozi predor, smo v Jesenicah bili vsi umazani, črni, kot dimnikarji, seveda, ker je bila parna mašina, ni bilo druga, ne. Prihod domov na Klanc, kjer nas, pravzaprav moram še povedati, takrat je bilo 6 otrok, smo se starši celili, pa je bilo, smo se 2 tam rodila, pa je bilo že nas 8 in doma sta se pa še 2 rodila, tako da je bilo 10 otrok. Bilo je nas veliko, to je hribovska zemlja, kmetija je bila dolga, velika, tam 9 hektari, po 3 hektari, tega je bilo vzdolj in hiša je bila porušena, ni bilo okn, ni bilo vrat, ni bilo tudi veliko strehe je bilo zrušeno in tako naprej. In si je oče na prvo loto popravilo krušne peči, da se je dalo noter zakuhati, ker smo se vrnili v jeseni, je bilo že hladno, da se je dalo noter zakuhati in zakuriti in da je mama lahko v tej krušni peči kuhala. Mamin oče, Franc Jamnik, je bil, ali pa mama je bila doma iz Lanišča pri Škofljici, drugač in je njen oče pripeljal materiale za popravilo hiše, potem pripeljalo je tudi krompir, kislo zelje, kislo repo, da smo imeli kaj jesti, ker druga ni bilo. In bolj tega je še prišel drugič njen oče zgornji, da je zavral to zapuščeno zemljo, ker je bilo treba vse tarje pospraviti, grmovje posekati in tako naprej, da je zavral in posejal pšenico za naslednje leto. To je bilo pač vse v jeseni in je bilo treba še naprej. V tem času sta se še doma rodila še 2 otroka, brat 46 leta, najmlajša sestra pa 49 leta, tako da je bilo nas 10 otrok. In pa še stara mama je prišla iz Štajerskega na Krajinsko, ker je bila pri eni drugi družini, ta cajt je vojno preživela. In v glavnem oče se je ukvarjal samo s kmetijstvom, kmetija je bila v hribovitem predelu, tudi sem že povedal, da takoj so bili visoki davki, kasneje je prišla še obvezna oddaja in to se pravi je bilo nas 13 v družini in nismo imeli po domači povedano kaj jesti. Mama je velike tijokala, da nima kaj dati v lonec, da bi kaj skuhala in tako naprej. Če ne bi imela tako dobrega očeta in da je pripeljal določeno hrano in tako naprej. Ampak nekaj si pa začeli to doma delati, ker smo do tej stvari prišli, si pa začela obvezna oddaja. To se pravi, so zaračunali, da je bilo treba dati
300 litrov vina, 1000 kg krompirja, 200 kg težkega telečka, 150 kg težkega pršeča in še prešteli so še kokoši, koliko jih ima, in so tudi določili, koliko jajc bo treba dati. Kljub temu je bila ta obvezna daja zelo huda, ker ko mi smo na neke stvari prišli, je že bilo to vse na poti, te take stvari. Vsi otroci smo hodili v šolo bosi, tudi v hladnih dneh, kruha nismo imeli, mama je enkrat tedensko spekla kruh in to za vsak dan en hlebec in to je to bilo, več se ni dalo. Veliko krat je jokala, da nema kaj dati v lonec, nema kaj skuhati in tudi po zimi smo jedli suhe krhle, to so jabolke, ali suhe hruške, lesnike in tako naprej, da smo se preživeli. Mamin oče je ogromno pomagal s hrano in oblačili, ker je pripeljal dol, ker je videl, kakva revšna je to. Že tako smo bili, revni in siromašni, nas doletele so razne nesreče. Leta 1946 je starejši brat po nesreču z tem vžigalnikom od bombe in je oslepil na eno oko, nekaj po rokah poškodovan in po telesu in tako naprej, pač je bil v bolnici. Leta 1949 je v jeseni zgorelo gospodarsko poslopje, do tal. Zgorele so vsi pridelki, žito, krompir, repa, kolerabo, vse to, kar je bilo in kar smo pridelali na vsa kmečka orodja. Potem je bil, požar je bil potak in to je bilo ugotovljeno, tudi zakaj, to lahko kasneje razložim. Leta 1955 si je po nesreču Ivan nogo zlomil, leta 1959 je sestro ugriznil modraz, tako da vsa ta, že tako smo bili veliko število otrok, ali pa družina je nas bilo 13, država ni pritaknila na nobene obveznosti, nič ni pomagala. Niso oddajo zmanjšali, ni plačala zdravljenje otrok v bolnici in vsa ta plačila so bila na rameh očeta, ki je bil kot kmet nezavarovan, ne zdravstveno, na način to je delala nas še veliko večjo revščino. Tako da tudi, kratko povedano, nam bilo v Nemčiji boljši, kakor pa doma. Hvala. Hvala še enkrat, gospod Viktor. Slišali bomo pa še en dnevnik, in sicer dnevnik, oziroma besede iz dnevnika, ki ga hrani družina Sumrek. Pisal ga je Jožef Sumrek, rojen leta 1890 v Dečnem selu. Pisal ga je cel čas izgnanstva, in sicer od oktobra 1941 do julija 1945. Prosim gospod Vlatko Sumrek, vnukinjo avtorja dnevnika, da nam prebere nekaj odlomkov. Del 29.10.41, to je bilo v sredo ob 1 uri popoldne, so nas Nemci odpeljali z avtom iz našega ljubega nam doma v Reichenburg, kjer smo eno noč prenočili na trapistovskih hlevih na Slami. Drugi dan pred poldne so nas natovorili na pripravljeni transportni vlak, ki nas je odpeljal v
nad nezaželjeno Šlezijo, v kateri naj bi nas po njihovih govorih in obljubah že čakale krasna posestva z lepimi hišami, kar naj bi mi dobili za naše nam odvzeta posestva. Kar smo pa na naše presenečeno razočaranje vse druge dobili in tu se je pričela naša umetna služnost, kateri se nismo nikoli nadejali. V Breslav smo prišli 31.10.41 zvečer na oder Kolodvor in od tam so nas prepeljali z avti na Vajdevest v Marienheim lager, to je velika in lepa palača, v kateri so bile prej nude. Vse nemške obljube, da dobimo tukaj takoj posestva, se nam izkazale takoj velika laž. Ravno tako obljube, da ostanejo družine skupaj, so se tudi izkazale velika laž, ker so nas takoj dali v različne službe in tovarne. Tu se pričenja naše vidno in javno služnostno, doma blagno z vojaško strogo disciplino, na delu nas pa surovo prezirajo, kot da smo kakih hudodelci. Hrana pa je taka, da bi doma še naša svinja ne bila zadovoljna z njo. Prvi teden v avgustu 42 sem imel plačan dopust, prvi v življenju. Septembra tega leta ga je imela Milka, to je hčerka. Istočasno je pa šla njena gospa v Rogaško Slatino na ferije. Strogota vlado po sobah, katere še do sedaj nisem omenil, je bila silno huda, a sedaj se je pa še zopet povečala. Sestre, ki najbrž nikoli nič imele niso in Bog ve, kakšne flundre so bile, iščijo po sobah na vseh koncih in krajih prah in svojim pitjem po sobah sikirajo in mučijo naše uboge stare slovenske matere in žene, kar se kratko ne da popisati. Kruh in jedilne stvari je bilo že prej prepovedano v sobah imeti. Sedaj bi nam pa še radi obleko ven zmetali. 30.3.43 je bil Lagerfeuer telefonično pozvan k vojaku in se je njegovo življenje takoj silno spremenilo. Kar se je kmalu pokazalo, prej je bil sam svoj gospod, ki nas je silno setiral in mučil, živo kot mali bog in se je zredil kot pršič, potem se je pa kar kmalu in silno poslušal in tako izpremenil, da ga ni bilo za prepoznati. Ko je prišel na dopust prej udur in strog, kot divjak, je postal sedaj krotki in ponižen. Sedaj bo šla pa na konc, prosti leto 45, pa bom povedala, zakaj zaradi tega, ker tleh pa govorim o tem, kaj je moj oče preživel. On je bil star 13 let, ko so bili seljeni in je s 13 leti tudi delati začel v Nemčiji. Je imel delovsko knjižnico od 13 leta. Vsako leto vojne pa je bilo slabše od prejšnjega. Še več je bilo stradanja. Tako se je neke noči Jožek odločil, da bo na kupu, ki ga je videl v bližini taborišča, pobral nekaj krompirjev, saj je lagota je bila prevelika, da bi se skušnjavi mogel upreti. Tiho se je priplazil do kupa in pričel pobirati krompir. V tistem pa sta se mu približala dva nemška vojaka in nas zgrabila. V tistih časih je bila za takšen pretršek edina klasna strel. Fanta sta prignala pred neki zid in že hotela izvršiti, kar sta se namenila, ko se je od nekje pojavil starejši vojak brez ene roke in ko je videl, kaj se dogaja, je zaključal na vojaka, ki sta mu bila verjetno podrejena, naj se ustavita. Pogledal je fantiča in rekel, kaj ne vidita, da je samo lačen otrok. Jožek pa pomignil, pojdi sedaj. Kako je bilo naprej, Jožek ni več razmišljal. Še vedno je v rokah držal krompir in tekel proti taborišču, srečen, da mu je glava še vedno na ramenih. Pa je tako počasi le prišla svoboda, najprej v taborišče, kjer je bil Jožek. Tam so prišli Rusi nekaj mesecev prej in osvobodili vse izpod nemškega jarma. Zapornikom so predlagali, da naj čim prej pohitijo in se vrnejo v domovino, ki jih potrebujejo. Se je vse razrušeno in potrebno obnove, kar bo terjalo veliko delovnih rok. Jožek je postopal okrog taborišča in razmišljal, kako in kaj naj naredi. Videl je črkeze, ki so vse, kar so nemškega dobili, metali v reko Cak. Med stvarmi so bile tudi težki motorji. Iz varne razdalje je gledal in imel v sebi samo eno pobožno željo, kako priti do te čudovite naprave. V tem je začutil na rami neko roko, kar stresel se je. Pred njim pa visok in prečat črkez, ki je v desnici držal za balanco prekrasni motor.
Predobro je vedel, kaj roji v otroški glavi, ni nič spraševal, pač pa mu je v roke podal motor in rekel, tu imaš fantič. Fantič pa je kar onemel. Takrat je bil 16 let in pol. In kako ne bi bil vesel težkega motorja in tu v tistih časih, ko si še kolo redko na cesti videl. In tako je prišel počasi sam domov, pred vsemi ostalimi. Doma je našel hišo tujega človeka Vajsa, Kočevarja, ki je rekel, da lahko noter prespi, pa tako naprej, ampak on se je potem malo pozanimal po vasi, pa je zvedel, da ni to čisto tako enostavno, ker je ta človek menda svojo ženo ubil. Pa je rekel, če je svojo ženo ubil, bi lahko še tudi mene, no. Bil pa je močno lačen in si je mislil, ja, najprej grem na Gabrnico, pa bom kakšno ribo ujel, potem pa no, potem bom pa že videl. Toda ribolova se je lotil na svojstven način s floberkom, kar so slišali partizani v bližnjem Gozdiču. Vojna seveda še ni bila čisto končana in ko so zgrabili nesrečnega fanta, so mislili, da je protidržavni element. Zaprli so ga v zapore Brežiškega gradu skupaj z najrazličnimi zaporniki, četniki, ustaši in ostalimi vojaškimi zaporniki pa nemškimi ujetniki. Neki večerni so klicali zapornike, med njimi tudi mladoletnega Jožeka. Jožek tako ni vedel, zakaj in kam jih bodo odpeljali. Ostali, ki so bili dosti starejši od njega, pa so zelo dobro vedeli, da se nikoli več ne bodo vrnili in da jih peljejo na strelišča. V tem, ko je fantič bil že skoraj pripravljen za odhod iz zapora, je stopil iz vrste nekako 24-letni zapornik, ustaš, ki je vedel, da se mu smrt ne uide, da je rekel, pustite otroka, grem jaz. Pa saj tudi on bil še skoraj otrok, a je šel na mesto Jožeka v smrt. Velikokrat je Jožek kasneje razmišljal, kdo je bil ta človek in odkud, vendar ni nikoli izvedel. Hvala vam. Kako mi v zaključku preostane samo to, da se še zahvalim vsem gostom, vsem, ki ste pripovedovali zgodbe in ki ste brali dnevnike in pesmi. Hvala za deljenje teh zgodb z nami, ki so del večje celote zgodovine Posavja v času druge svetovne vojne. Zelo sem hvaležna, da ste bili danes z mano. Najlepša hvala. Se mi zdi, da vsakič, ko imamo tak dogodek, vemo, kako malo časa smo nekako namenili vsem, ki ste ga sooblikovali, ker seveda bi nam lahko povedali še ogromno. Zato res vas vabim že danes, potem tudi septembra, ko bomo še malo na drugačen način, pa seveda tudi ves čas vas vabimo, da z nami sodelujete, nekateri ste že velikokrat, nekaj je tudi novih, recimo prav ta 2 dnevnika, ki sta bila danes omenjena oziroma brana, sta nova, tudi se vidite, kakšna je razlika v interpretaciji, recimo, mislim, da je ta vaš dedek že malo potem kasnejše kaj napisal, ker so pač bili takšni časi, tako, prosim, Roci, ja, pa potem ste še vi dodala, ker sedaj pišete, tako, pišete zgodbo svoje družine, tako da je res toliko veliko, če ste dobro poslišali, koliko stvari, koliko različnih zgodb se je znotraj tega zgodilo. Tako da preden pa pridejo nazaj še k nam za zaključek naše drage prepelice, bom jaz samo še hvala rekla vsem, ki so pa potem brali, pa mi bo Boštjan pomagal. Ja, tako, hvala lepa. Drage prepelice, vas pa kar vabim. Ena pesem je Rož podjuna azila, se pravi, gremo malo k našim rojakom, ki imajo tudi zelo težko usodo. Ta druga je pa Po jezeru, vrst Triglava, tako.
obe zelo lepi, domoljubni pesmi. Jaz vam pa še rekla hvala Tatjani, Mojci, obem še drugi Tatjani in Vladki za to, da ste še z nami sodelovali. Oh
Hvala, zdaj pa imamo čas za poklepetati na naši terasi. S kozarčkom nam je veliko lepše, in tudi imamo še kakšen piškot. Tako da naši gostje so tudi na voljo za klepet, pa seveda veliko vesel takih, kot tudi lahko z nami še kje delite, kot gledam po naši publiki. Hvala vam za to popoldne, hvala vam za to prvo nedeljo v juniju in nekaj časa je bilo, da vedno posvetimo tudi ne tistim lepim zgodbam, ampak tisti dediščini, ki ni lepa, ne, ki ni tako krasna kot ta dvorana, ampak je enako, če ne še bolj pomembna. Najlepša hvala.